Spoštovani učenci, učitelji, umetniki, mentori, bivši, zdajšnji in morda najpomembneje prihodnji, pozdravljeni. Še posebej naj bo pozdravljena predvsem velecenjena publika in visoki gostje. Zakaj se vendar zbiramo v takšnem številu, če ne prav zaradi tega mostu med tukaj in tam? Med vami in nami, ki prečka na elektreno reko valujoče treme, prizadevanja, strogosti in občudovanja. Tukaj in tam sta včasih tudi samo za nekaj rok narazen, a vendar se vmes zgodi vse bistveno. Živijo. To samo zato, da vidite, kako blizu smo. Poleg Jana Hrena, ki ima na svoji glavi že kakšno lovoriko in smelo potuje naprej na srednjo glasbeno šolo v Ljubljano, boste slišali še kopico nadobudnih z glasbene šole Slovenske Konjice in tudi kakšne goste, ki s tem koncertom praznuje 65. obletnico svoje ustanovitve. Že leta 1950 se je torej začelo. Tako daleč, kot recimo, če pogledamo z malo manj resne plati, leta 1950 se je začela zgodba današnje Evropske unije. Leta 1950 so Brazilci gostili svetovno prvenstvo v nogometu in izgubili finalo z 2:1 proti Urugvaju. Leta 1950 se je rodil Bobby McFerrin, džezovski vokalist, ki je zapel znano pesem Don't Worry, Be Happy. Torej, brez skrbi, naj vas veseli, letnik 1950 je dober letnik. Glasbeno šolo Slovenske Konjice so od leta 1950 zaznamovale skupno že 4 stavbe, v novi so od leta 2002, in 7 ravnateljev, Franc Rozman, Nada Vrhovšek Šelih, Fanika Medven, Adela Pečovnik, Alojz Krančan, Olga Zbičajnik in danes Branimir Klevže. En aplavz za vse. In glasbena šola ves ta čas raste, ne popušča, se posodablja, ter je tako rekoč nepogrešljiva za kulturno življenje na področju Slovenskih Konjic, Zreč in Vitanja, odkoder izhajajo občine ustanoviteljice, pa tudi mnogo, mnogo širše. Torej se ni bati za obstoj, kako je že rekel Bobby McFerrin, ne se bat, naj vas veseli. Ključnega pomena za veselje je zavedanje o svojih lastnih sposobnostih in talentih. Zato bosta pred vami zdaj nastopili domači komorni pihalni zasedbi, vsaka s svojo žlahtno slovensko pesmijo. Mimo grede, obe je priredil naš in vaš znanec August Skaza. Naj bo torej veselje do ustvarjanja najboljša popotnica glasbeni šoli za leta, ki so vedno bolj polna odgovornosti, ampak tudi sladkih skrbi. V tej sodobni ustanovi se namreč vsako leto izobražuje več kot 300 otrok. Nekateri med njimi bodo morda postali mojstri v glasbi tej prvi med umetnostmi, ostali bodo morda postali fiziki, mikrobiologi, mizarji, učitelji ali vozniki toplozračnih balonov, vendar jim bo za vse življenje ostala pomembna izkušnja, kako je ustvarjati zvokom in kako je dotikati se nečesa, kar nas vse krepko presega.
Zdaj pa k besedi vabim ravnatelja glasbene šole Slovenske Konjice, Branimirja Kljožeta. Prosim. Spoštovani, en lep dovečer vsem skupaj. Dovolite mi, da se na začetku zahvalim vsem prisotnim za tako lep obisk in to sredi tedna. Še posebej se želim zahvaliti županom in podžupanom občin, soustanoviteljic naše glasbene šole, gospodu Mirano Gorinšku, županu občine Slovenske Konjice. Podžupano, gospodu Koreno, tudi občine Slovenske Konjice. Gospodu Drago Šešerku, podžupano občine Zreče. In gospodu Andreju Pokliču, podžupano občine Vitanje. V naši sredini toplo pozdravljam predsednika Zveze slovenskih glasbenih šol in ravnatelja glasbene šole Velenje gospoda Borisa Štiha. Pomočnico ravnateljice konzervatorija za glasbo Mariboru, gospo, mislim, da Biserko Popovič, druga se opravičila. Ali Simona Fišer pa je obratno. A, dobro. Ravnatelja glasbene šole Koper Izola Piran, gospoda Istaka Babnika. Seveda pa ne smemo pozabiti na naše sosede, ravnateljico glasbene šole Slovenska Bistrica, gospod Radmilo Bikić Magdić. Ravnateljice in ravnatelje srednjih šol, osnovnih šol in vrtcev, direktorice in direktore zavodov, predstavnike gospodarstva, predstavnike različnih društev in vse ostale. Najlepša hvala za vaš odziv na naše vabilo, da z današnjim koncertom skupaj proslavimo 65-letnico delovanja glasbene šole Slovenske Konjice. Začetki delovanja naše šole segajo v daljnje leto 1950, kmalo po koncu druge svetovne vojne. Smo ena prvih glasbenih šol na Slovenske z bogato tradicijo glasbenega in kulturnega udejstvovanja. Iz naše šole izhaja mnogo odličnih glasbenikov, ki so ali še vedno uspešno delujejo v glasbenem prostoru doma in na tujem. Mnogim je glasba postala poklic, nekateri smo se celo vrnili in smo sedaj del kolektiva naše glasbene šole. Velikemu delu učencev pa je šola postavila odlične temelje za delovanje v različnih ansamblih in ljubiteljskih skupinah. Potrebno je poudariti, da poleg izobraževanja mladih glasbenikov bodoče ljubitelje ali celo profesionalne glasbenike, ima naše delo velik pomen pri sami vzgoji, oblikovanju celovite osebnosti otrok in mladostnikov ter ohranjanju lastne identitete. Da smo pri tem delu lahko uspešni, je pomembnih več dejavnikov. Izpostavijo predvsem pogoje za delo, primerni prostori in oprema, odličen kader, ki daje kvalitetno vsebino, dobre učence in starše, ter način organizacije delovanja glasbenega šolstva, ki nam daje možnost individualnega stika z učencem, če se izrazim ponovometno, ena na ena. Velik del naštetega naša šola ima. Takšen način izobraževanja je zelo uspešen, to kažejo rezultati naših učencev in učiteljev na vseh ravneh našega delovanja. Potrebno se je zavedati tega tudi širše in se boriti za to, da javno glasbeno šolstvo ostane na tako visokem nivoju, kot je sedaj. Kakšne strukturne spremembe verjetno so potrebne? Vendar ne smejo posegati v sistem financiranja, saj bi posledično prišlo breme na starše, ki tega ne bi zmogli, javno glasbeno šolstvo pa bi bilo s tem počasi obsojeno na propad. Ravno iz prej naštetih dejstev je pomembno, da našo dejavnost redno predstavljamo javnosti in smo prisotni, kjer je to mogoče, tako na lokalnem, državnem in mednarodnem prostoru. To znamo in to zmoremo. Dovolite mi, da se na koncu iskreno zahvalim vsem bivšim in sedanjim delavcem šole, mojim kolegom, saj brez njih ne bi mogli biti tako uspešni, kot smo. Še enkrat iskrena hvala za vašo prisotnost na naši in vaši slovesnosti. K besedi vabimo župana občine Slovenske Konjice, gospoda Mirana Gorinška. Prosim. In hvala. Spoštovani gospod ravnatelj, gospe in gospodje, verjamem, da ste po teh nekaj uvodnih skladbah
že doživeli tisti notranji mir, umirjenost, čemor je glasba pravzaprav namenjena. In glasba je namenjena še nečemu več. Tisto več govorimo umetnost, ki jo človek pozna. In v Slovenskih Konjicah letos beležimo 65 let delovanja glasbene šole. Marsikdo se spomni časov, ko je bila glasbena šola v dvorcu Trebnik, pa na Starem trgu in sedaj že več kot desetletje na sedanji lokaciji. Vedno beležimo potrebe po več prostora, po več učiteljih, po nečemu več. In verjamem, da bomo v bližnji bodočnosti zmogli tudi tisto nekaj malo več, kar v tem trenutku muči glasbeno šolo, da bomo tudi isto podstrešje nad osnovno šolo pod goro spremenili v prostor, kjer se bodo mladi lahko učili. In če takole skozi prst potegnem, zadnjih 65 let se nisem dosto zmotil, če rečem, da je teh mladih, ki se je učilo prvih korakov in so kasneje, marsikdo med njimi postal tudi virtuoz, da je takšnih mladih kakšnih 10 tisoč. In to je za Dravinsko dolino ogromno. To je bogatstvo, ki se ga ne da na hitro ustvariti, kupiti, ampak se to vzgaja. In prav zaradi tega bi se rad zahvalil vsem učiteljem, nekdanjim, sedanjim, vsem ravnateljem, vsem staršem, ki ste pošiljali svoje otroke in seveda vsem gojencem glasbene šole v dosedanjih 65 letih, da se danes lahko pogovarjamo o tem, da smo glasbeno zelo dobro izobraženi. In naravno v ta namen želim iskreno te čestitati vsem, vodstvu, vsem zaposlenim na glasbeni šoli, vsem gojencem glasbene šole, o 65-letnici, za željo, da tako uspešno delujete tudi v bodoče. Vse veste, vsako priznanje je na nek način zahvala, še bolj pa obveza za dobro delo tudi bogoče. Izrekam priznanje občine Slovenske Konjice o 65-letnici delovanja glasbene šole in, kot sem dejal, za čim boljše delo v bodočnosti. To sem bolj naskrito povedal, ne, da ne bi prisluškovali slučajno. Jaz k sreči nisem vezan na stacionarne mikrofone, tako da vabim k besedi gospoda Draga Šešerka, podžupana občine Zreče. Vidim, da ste se kar po vrsti posedli. Ja, spoštovani ravnatelj, spoštovani vsi prisotni, vsi učitelji, ravnatelji, prejšnji, sedanji, tako kot je že bilo povedano, res iskrene čestitke v imenu občine, seveda v mojem imenu, za tako dolgoletno delovanje in tak velik jubilej, ki ga danes praznujete ali ga skupaj praznujemo. Verjamem v to, da je to sodelovanje med Konjicami in Zrečami zelo vzorno, zelo dobro, veliko nas je povezani zraven, povezuje nas tudi lepa Dravinja, ki teče mimo nas, mimo Zreč do Konjic, tako da nas malo ohrabruje, da smo vsaki dan lahko veseli, kajti glasba je povezana tudi s plesom, pa tudi s petjem. To nas vsaki dan razveseljuje in smo lahko ponosni. Ja, jaz bi vam zaželel vam še veliko dobrega dela, veliko truda, veliko poguma in res Zrečani smo ponosni, da smo zraven. Hvala lepa. Hvala.
Gospod Andrej Poklič, ki je ravno kar ostal svojega sedeža, je podžupan občine Vitanje. Tudi njega prosimo za nekaj spodbudnih besed. Pozdravljeni vsi skupaj. Najprej opravičilo in pozdrav župana občine, Mirka Polutnika, ki je z dušo in srcem z nami, vendar zaradi drugih obveznosti fizično ne more biti prisoten. Šekspir je dejal, da iz glasbe izhaja žar, ki upokoji vse skrbi in uničuje vse bolezni srca. Jaz vam želim čim več upokojenih skrbi, čim več energije za prihodnost in razvoj na izobraževalnem področju in seveda na področju kulture, glasbe v našem lokalnem okolju. Čestitke. In besede vabimo seveda še predsednika Združenja slovenskih glasbenih šol in ravnatelja glasbene šole Velenje, gospoda Borisa Štiha. Prosim. Spoštovane dame, cenjeni gospodje, visoki zbor, dragi učenke in učenci, učitelji, učiteljice, starši, dovolite mi, da v imenu Zveze slovenskih glasbenih šol iskreno čestitam glasbeni šoli Slovenske Konjice ob 65-letnici njenega delovanja. Prepričan sem, da sled, ki jo pušča glasbena šola Slovenske Konjice za sabo, je tako globoka, da je tudi veter časa v prihodnosti ne bo mogel izbrisati. In danes, na začetku tega programa, ko sem poslušal uvodne točke, moram reči, da me vedno znova, ko odhajam ali pa se udeležujem podobnih slovesnosti, prevzema en velik ponos. Ponos, da imamo v Sloveniji tako dober glasbeno-izobraževalni sistem, ki daje rezultate, ki jih lahko potem slišimo na naših odrih. Namreč, čist naključje je, da se vračam iz, ravno dva dni nazaj sem se vrnil iz Luksemburga, ker sem bil udeleženec Evropske zveze glasbenih šol, kjer smo imeli priložnost poslušati tudi nastope naših oziroma učencev, ki so se nam predstavljali in moram reči, da s ponosom ugotavljam, da smo resnično na zelo visokem nivoju in da rezultate, ki jih daje naš sistem, je izjemen in verjamem, da bo tako tudi v bodoče. Da lahko glasbena šola Slovenske Konjice dosega te cilje, kot je že so moji predhodniki rekli, gre zahvala seveda vam staršem, velika zahvala, zahvala pa tudi lokalnim skupnostim, ki so v preteklosti in vsem županom, ki so tako v preteklosti kot tudi v sedanjosti znali prepoznati pomembnost tovrstnega izobraževanja. Verjamem, da bo tako v tej lokalni skupnosti tudi v prihodnje, in vam resnično, resnično iskreno čestitam. Ne bom tako dolg kot prej, jaz bi se rad samo zahvalil vsem govornikom za dobre želje, se pravi, za 65 let smo poskrbeli, za naslednjih 65 let se danes obvezujemo, naprej pa naj drugi. Jubilejnemu dogodku se bodo svojim nastopom poklonili tudi velecenjeni gostje iz ravno tako kot Štajerska ali še bolj sončnih predelov Slovenije. Orkester flavt Zveze primorskih glasbenih šol je nastal na pobudo učiteljev flavte, ki so hoteli združiti mnoge mlade flavtiste in flavtistke v eno zasedbo. Od njihovega prvega skupnega nastopa minevajo že dobra tri leta, v letošnjem šolskem letu pa v sestavu sodeluje preko 30 mladih flavtistov iz 8 primorskih glasbenih šol. Kar nekaj mladih glasbenikov umetniške gimnazije Koper, ki igrajo na električno kitaro, bas, klavir in tolkala. Ne nazadnje pa so tukaj tudi pobudniki sami, učitelji flavte primorskih glasbenih šol. Klasični program razširjajo s priredbami avtoric Gordane Buh, Leje Sirk in Alenke Zupan. Repertoar bogatijo tudi s sodelovanjem z odličnimi pevkami, kot so Lea Sirk, Maja Tripar, Katja Mlinar, Teja Jakac in Kristina Čok.
Danes jih bo prijateljsko spremljala pevka iz naših koncev, Danijela Burjan. In svoj današnji program sestavljajo iz del slovenskega in mednarodnega repertoarja, od skladb Alda Kumarja do neumrljive uspešnice, ki nas bo ponesla preko Mavrice. Njihova dirigentka je Alenka Zupan.
Thank you.
Torej, Mladinski pihalni orkester glasbene šole Slovenske Konjice je vmes neopazno po zaslugi mojstra Pavla Skaze zamenjal primorski sestav, če niste opazili. In predstavlja uveljavljeno domačo zasedbo, ki deluje že več kot 35 let, ne v tem sestavu, in se ponaša s sedanjimi učenci, včasih pa tudi z bivšimi, od katerih so nekateri vmes postali pomembni člani tovrstnih orkestrov v regiji. Mladinski pihalni orkester združuje klasiko z zimzelenimi melodijami, predvsem pa predstavlja rosno mladim glasbenikom prvi temelj skupinskega duha. Tudi z njimi bodo še pevci, Danijelo Burjan že poznate, Boštjana Mlakarja boste še spoznali, in če ste že pozabili vmes, v njihovi uvodni skladbi se je kot solist na bobnih predstavil Jakob Kolar. Preko železnega izbora Verdijevih del se bodo sedaj polagoma preko Verdija preselili k znamenitemu Andrewu Lloydu Webberju. Njihov dolgoletni in tudi sedanji dirigent je Branimir Kljože. Thank you.
Wenn du Kind du mein Eisen sieh, the way I feel and how the world is treating me, maybe I have known you forever. Amigos para siempre, mis llores, mi mujer, a mis siempre. Torej, v kratkem se nam na odru spet pridružujejo tudi člani pevskega zbora, oziroma večinoma članice, tako da bomo spet poustvarili najštevilčnejši sestav tega večera, ki nas bo povrnil v izhodišče, slovenski klasični popevki. Ljudje, ki se razumejo na denar, pravijo, da nas samo ljubezen sicer ne bo rešila. Dobro, že v starih časih so nekateri na glas oznanjali najprej kruha, potem pa morala in etika. Zdaj, mi smo zato, da se lotimo obojega in to naenkrat.
Zato vas po koncertu ob dobrih zgodbah, starih in novih znancih ter dobri volji čaka še prehransko dopolnilo. Z drugimi besedami, svečana pogostitev, ki je ne morete zgrešiti, saj se bo nahajala natanko v predprostoru te dvorane. Zatorej naj vam šele po izbornem okrepčilu v ušesa morda vstopijo besede enega najslavnejših dirigentov 20. stoletja, ki je rekel v nekem intervjuju, pa glasba ni tukaj, da bi posnemala resničnost. Vodne igrice in valovanje trave, kakšne neumnosti. Ko se zgodi glasba, ki jo doživiš tukaj in zdaj, se zaveš svoje lastne enkratnosti in neponovljivosti. In nič ni lepšega kot to. Nekateri po koncertu rečejo, kako je bilo lepo. Glasba ni lepa. Lepota je samo vaba, da bi odkrili tisto, kar se skriva za njo. Kot je rekel veliki romantični pesnik Schiller, vsi ljudje, ki so kdaj prispeli do lepote, bodo morda nekoč ugotovili tudi to, da se za njo skriva resnica. Tega in vsega, kar si želite tudi sami, voščim vsem učencem in učiteljem Glasbene šole Slovenske Konjice ob 65. obletnici delovanja ter vsem poslušalcem vsaj do naslednje okrogle obletnice. Hvala za posluh in lep pozno pomladni večer še naprej. Sem da se razložim. Okay.